Ljudje so grozljivi vozniki, kar dokazuje Waymo. Robotaksiji tega podjetja so prevozili milijone milj in povzročili bistveno manj poškodb kot ljudje. Pravzaprav so skoraj 10,4-krat varnejši. Kljub temu je bilo do konca leta 2025 na ameriških cestah le 2500 robotaksijev, v primerjavi z 297 milijoni avtomobilov, ki jih vozijo ljudje. Programska oprema deluje. Waymo ima znanje, denar in podatke. Toda eno vprašanje ostaja. Sem Josh in v današnji epizodi oddaje Infographic Show se sprašujemo, če samovozeči avtomobili delujejo, kje so potem? Poglavje 1. Nevidne sledi. Sistem Waymo je v resnici bolj zapleten, kot si mislite, kar je smiselno, saj je njegova matična družba Alphabet. Avtonomna vozila Waymo se s cesto spopadajo na bistveno drugačen način kot človeški vozniki. Največja prednost in največja slabost avtonomnih vozil Waymo je, da razmišljajo kot stroj, ne izumljajo vožnje na novo. Uporabljajo tehnologijo, ki jo že vsak dan uporabljamo, tempomat, opozorila na trke, pomoč pri vožnji po pasu. In to združijo s kamerami LiDAR senzorji, to je zaznavanje in merjenje razdalje z uporabo svetlobe, in izjemno podrobnimi zemljevidi mest, v katerih delujejo, zbranimi na način, ki je presenetljivo podoben Google Street View. Medtem ko lahko mi gledamo le v eno smer naenkrat, preverjamo ogledala in mrtve kote, Waymo vidi vse od zgoraj. To je, kot da bi avto s prstom sledil po zemljevidu in se po ulicah premikal iz ptičje perspektive, namesto iz voznikovega sedeža. Sediš v daljinsko vodenem avtu, ki ga upravlja sistem umetne inteligence, ki je začrtal določeno pot. Ko je pot začrtana v njegovem tridimenzionalnem modelu sveta, prevzame nadzor umetna inteligenca. Upravljala bo aktuatorje, torej sisteme, ki skrbijo za krmiljenje, pospeševanje in zaviranje. To je manj podobno vožnji in bolj kot da avto v realnem času upravlja nekdo kot lutko. Vse to je precej napredna tehnologija, ki bi se pred 20 leti zdela kot nekaj iz sveta znanstvene fantastike. Toda kako to pojasnjuje tiste neverjetno impresivne varnostne statistike? Ker to, kar počne, je resnično na povsem drugi ravni. Poleg vseh teh drugih statistik, avtomobili Waymo povzročijo približno 80% manj incidentov z ranjenimi kolesarji in motoristi. Na križiščih se število nesreč s poškodbami zmanjša za več kot 90%. Na splošno je število nesreč s sumom na resne poškodbe manjše za približno 92%. Do junija 2025 Waymo trdi, da je prevozil več kot 96 milijonov milj. Njegova stopnja nesreč pa je bila precej nižja kot pri storitvah souporabe vozil, ki jih vozijo ljudje, kot sta Uber in Lyft. Vse to je posledica človeške napake. Ljudje kršimo pravila, ko mislimo, da nas nihče ne opazuje. Naše misli odstavajo, ko bi se morali osredotočiti. Vozimo utrujeni, razburjeni, bolni ali v skrajnih primerih pijani in pod vplivom drog. Samovozeči avtomobili tega problema nimajo. Imajo vnaprej določena pravila, algoritme za izogibanje oviram, napovedne modele in zaznavanje predmetov, da jih držijo na pravi poti. Kjer so ljudje površni, so samovozeči avtomobili disciplinirani. To pa je lahko problem. Prav ta natančna togost pri sledenju načrtu, zaradi katere je vožnja z Waymom tako varna, je tudi ena njegovih šibkih točk. Pravi preizkus za Waymo niso avtoceste, temveč mesta. Dokazati, da sistem deluje tam, pomeni, da ni le izvedljiv, ampak je morda naslednji korak proti svetu, kjer nihče več ne bo potreboval voziti. Ker mesta niso statična, se nenehno spreminjajo, so nepredvidljiva, skoraj kot živi organizmi. Ko je celoten tvoj sistem odvisen od zelo podrobnega, vnaprej izdelanega zemljevida, se mora ta zemljevid razvijati enako hitro. Če se ne, se vse začne podirati. Morda poči vodovodna cev, odpove semafor, nenadoma se pojavi nov pas ali pa gradbišče zavzame cesto. Oranžni stožci, začasni znaki, obvozi, delavci v odsevnih jopičih, ki se premikajo povsod. Za človeka je to nevšečnost, nekaj, kar te ovira, da prideš prej domov. Toda za avto Waymo je to povsem druga zgodba. Če Alphabet ni posodobil zemljevidov, je takšna stvar lahko katastrofalna. Ko pretrgaš nevidno pot, po kateri delujejo vsi ti avtomobili, ne morejo improvizirati tako, kot bi lahko človek. Edino vprašanje je, ali lahko Alphabet dejansko sledi nenehnemu ponovnemu kartiranju vsakega centimetra mesta, da bi njihovi avtonomni avtomobili delovali nemoteno. Poglavje 2. Dolga zgodba groze. To je morda slabost za Waymo in pojasnjuje nekatere ovire pri množični uporabi robotaksijev, vendar se spomnite, kaj smo prej povedali. To ni neka majhna zagonska družba iz Silicijeve doline. To je Alphabet, matično podjetje Wayma ter lastnik Googla in YouTubea, ki ima tržno vrednost več kot $2 bilijona. Ima tudi dostop do najboljših programerskih in inženirskih umov na svetu. Zdi se, da se vsega, česar se dotaknejo, spremeni v zlato. No, razen Google Geminija.
In očitno so podprli svoje besede z denarjem, saj so prilagodili tehnologijo in nadgradili svoj zemljevidni sistem. Vsako leto dodajo več mest na svoj seznam, ob času izdelave tega videa jih je bilo že pol ducata. Februarja 2026 so začeli tudi z uvajanjem svojih vozil 6. generacije. Do tega trenutka so prevozili že več kot 200 milijonov milj in imajo vizijski sistem, ki ga njihova uradna izjava za javnost opisuje kot, citiram, daleč presega zmožnosti človeškega vida ali standardnih avtomobilskih kamer. In avtomobili imajo zdaj tudi ušesa. To je okrašava za zunanje audio sprejemnike. Te naprave predvsem zaznavajo zvoke siren reševalnih vozil, da Waymo ne ovira reševalnih vozil, gasilskih vozil ali policije. Alphabet ima denar in sredstva, da razširi to, kar je bilo nekoč njihov srčni projekt. Postajajo vse boljši pri kartiranju in ponovnem kartiranju mest, zato je jasno, da spremenljiva narava mestne strukture ne bo dolgo predstavljala ovire. Toda razvoj nove tehnologije v resničnem svetu pomeni, da ko rešiš eno težavo, se še preden lahko Alphabet sploh odreagira, pojavi druga. Tudi če lahko avtomobili brez voznika zaznajo svojo lokacijo, nikoli ne bodo razumeli ljudi. To je resnična težava. Ljudje na tem področju jih imenujejo robni primeri. To so nenavadni, zelo specifični scenariji, ki jih je nemogoče vnaprej predvideti ali programirati, univerzalni odziv zanje. To so grozote dolgega repa, kot pravijo statistiki. To so redke, a ključne anomalije, ki jih ljudje lahko takoj razumejo in se nanje odzovejo, računalnik pa bi jih popolnoma zmedle. Če bi tovornjak s polno prikolico zabojev s piščanci preostro zavil in bi cesta postala polna kričeče perutnine, bi človek vedel, da mora močno zavreti. Bi Waymo storil enako? Kaj pa če avto vozi po glavni ulici v opiti noči čarovnic in nekdo v napihljivi kostumu dinozaura spusti ogledalo, ki nato zmede digitalne senzorje vozila? Seveda, to so hipotetične situacije, vendar so se v resnici zgodile še bolj nore stvari. Samovozeči avtomobili so zapeljali naravnost v poplavljeno vodo, ker niso bili posebej programirani, da tega ne smejo storiti. Niso znali niti obvoziti kraja zločina, kjer imajo policisti izvlečena orožja, kar bi večina človeških voznikov znala pametno ubiti. In v enem najbolj grozljivih primerov, ki smo jih našli, je samovozeči avtomobil, ki ni bil Waymo, leta 2023 v San Franciscu povozil pešca in ga vlekel 6 metrov, pri čemer je povzročil več hudih poškodb. To ni prav človeška odločitev. Kljub temu pa ni tako, da Waymo ne bi bil vpleten v nekaj odmevnih primerov, ki bi lahko javnost nekoliko prestrašili glede vstopanja v avto brez voznika. Vozila Waymo so bila dosledno kritizirana, ker so z nevarno hitrostjo prehitevala ustavljene šolske avtobuse. Leta 2023 je Waymo povozil psa. Isto leto sta dva avtomobila v hitrem zaporedju trčila v isti tovornjak. Leta 2024 so zadeli kolesarja in trčili v telefonski drog. V enem od najbolj nenavadnih robnih scenarijev sploh je Waymo povzročil velik škandal v San Franciscu, ko je eden njihovih avtomobilov zbil in ubil Kit Kata, internetno slavnega mačka iz lokalne trgovine. To je povzročilo takšno razburjenje, da se je lokalni svetnik zavzel za zakonodajo, ki bi lokalnim oblastem omogočila prepoved samovozečih avtomobilov. In to se zdi precej blago v primerjavi z incidentom leta 2026, ko je taksi Waymo blokiral reševalno vozilo, ki je bilo na poti na prizorišče množičnega streljanja. Ljudje so žrtve človeških napak. Vozila brez voznika so lahko žrtve strojnih napak. To je nekaj, s čimer smo se vsi nekoliko bolj seznanili v dobi generativne umetne inteligence. Te situacije so tiste vrste stvari, ki jih lahko razumejo samo ljudje, ker smo pač živeli kot ljudje. Pravzaprav lahko razumemo, kaj se dogaja od znotraj. Včasih se lahko resnica in realnost izgubita v množici surovih podatkov, na katerih so usposobljeni avtomobili brez voznika. In kritiki so izpostavili, da je težje kot kdajkoli prej naučiti računalnike teh scenarijev. To je zato, ker bi bilo dejansko izpostavljanje avtomobilov nišnim nevarnim situacijam tako nevarno kot tudi izjemno drago, glede na tveganja, ki jim je izpostavljena strojna oprema. In tudi takrat je težava z redkimi scenariji preprosta. Ne glede na to, koliko jih natreniraš, je svet kaotičen in vedno se bodo pojavili novi. Ena od predlaganih rešitev je uporaba virtualnih preizkusnih poligonov z umetno inteligenco, kjer lahko računalniki, ki upravljajo vozila Waymo, raziskujejo čim več različnih scenarijev. To izboljša njihovo povprečje uspešnosti, vendar ostaja ista težava. Še vedno ne morejo predvideti vsega ali se odzvati v realnem času. Če se vozilo Waymo v nepričakovanem scenariju ustavi, je lahko posledica smrtna žrtev. To je najslabši možni primer, vendar je še vedno zelo verjeten scenarij. Vendar pa ima Waymo v nujnih primerih pripravljen skriti rezervni načrt.
Takšen, ki razkriva skrivnost, za katero bi nekateri trdili, da je v nasprotju s celotnim smislom pravih samovozečih avtomobilov. Ena od prednosti samovozečih avtomobilov: imate več časa za ogled videov, kot je ta, zato ne pozabite všečkati, deliti in se naročiti. Brez skrbi, avto vas ne bo obsojal, če boste gledali več epizod zapored. Poglavje 3. Duh v stroju. Samovozeča ali avtonomna vozila so lahko včasih prav toliko marketinški trik kot tehnični izraz za razvijajočo se znanost. To je zato, ker bo v primeru izrednih razmer, ki onemogočijo samovozeče funkcije, nadzor nad avtomobilom najverjetneje prevzel preobremenjen tehnik na Filipinih. Tako je. Kljub vsem Waymovim trditvam, da so ta avtonomna vozila boljša od človeških voznikov, je v resnični izredni situaciji prav človek, ki je tisoče kilometrov stran, tisti, od katerega pričakujejo, da vas bo rešil. Waymo je bil glede tega precej izmuzljiv in trdi, da operaterji na daljavo, ki so pogosto zadolženi za kar 40 različnih vozil, ne vozijo avtomobilov. Sistemu umetne inteligence zgolj nudijo usmeritve, ampak na neki točki, ali ni to vse skupaj le semantika? In zanašanje na zunanje voznike v nujnih primerih ni niti približno tako vznemirljivo kot ideja o avtomobilu, ki zmore vse, kar mu pripisuje ves ta pomp. To je tudi velika varnostna grožnja, saj sistem odpira možnost hekerskih napadov strani zlonamernih oseb. Z besedami senatorja Eda Markeja, ki je izrazil nasprotovanje temu sistemu, so lahko operacije oddaljene pomoči v tujini bolj dovzetne za fizični prevzem strani sovražnih akterjev, kar bi jim omogočilo nadzor nad tisoči vozil, kot da bi bili vozniki. Lahko bi hitro postala orožje tujih akterjev, ki želijo škodovati nedolžnim Američanom. In če povemo drugače, vaš cool taksi brez voznika bi se lahko nenadoma spremenil v velik daljinsko voden avto za terorista, ki je oddaljen 16.000 km. Zato je jasno, zakaj so nekateri ljudje zaradi tega zaskrbljeni. Poglavje 4. Nočna mora v prestolnici. Ko dvignete zaveso nad procesi, ki omogočajo impresivno varnostno statistiko podjetja Waymo, postane jasno, da je vzpostavitev tega sistema vse prej kot lahka naloga. Če bo industrija avtonomnih taksijev nekoč dosegla globalno floto, recimo 10 milijonov vozil brez voznika, bomo potrebovali enega operaterja za nujno pomoč na daljavo na približno 40 avtomobilov. To pomeni, da mora biti vsaj 250 000 teh tehnikov ves čas aktivnih in pripravljenih. Pomislite na logistiko. Ogromno število zaposlenih, ki jih je treba zaposliti, usposobiti, plačati ter jim zagotoviti pisarne in opremo za opravljanje dela, ki je dobesedno vprašanje življenja ali smrti. Taka začetna razvojna investicija bi bila boleča celo za Alphabet. To te res pripravi do razmišljanja, kaj ne? Ali ni preprosteje imeti voznika v avtu, tudi če je tveganje za nesrečo na prvi pogled večje? A resnica je, da Waymo nikoli ni zares odstranil voznika, samo premaknili so ga. Na koncu, če želite izkusiti prevoz od točke A do točke B po ugodnih cenah, ne da bi morali voziti sami, vam priporočamo, da si omislite mesečno avtobusno vozovnico. Zdaj si oglejte, kako je Jaguar v 30 sekundah uničil svojo 102-letno zapuščino, ali pa si oglejte to.